Lepo pozdravljeni, dragi obiskovalci, dragi obiskovalke. Danes smo se odločili brez tehnične opreme, ampak upam, da se bomo vse en slišali. Mislim, da lahko imenu organizatorja, to je Inštituta za delovske študije, izrazim zadovoljstvo, da ste prišli v takem neštevilu, da se bomo morali malo dreti na tej strani. Definitivno je število precej večje kot marca, ko smo imeli simpozij o današnji temi, to je socializacija bank. In to je simpozij, čigar sklepni del je tale današnji dogodek. Namreč izdali smo eno knjižico, upam, da jo imate že v rokah, če ne, jih imate pa na zalogi tamle odzad, vzemite, kako želite. Ta knjižica pa je nastala skratka na osnovi simpozija, ko smo ga imeli marca, ko smo gostili eno skupinico strokovnjakov, pretežno ekonomistov iz različnih koncev. In pač ta današnja knjižica, o kateri bomo razpravljali, je pač rezultat teh prispevkov in debat, za katero so zaslužni, če jih lahko samo še naštejem za nazaj. Gostili smo takrat v Ljubljani Michaela Robertsa in pa Mika Brooksa iz Velike Britanije. Michael Roberts sicer tudi priznan bloger o svetu financ v določenih krogih. Skupaj z Mikom Brooksom pa tudi avtor enega pamfleta o bankah, ki je bil izdan za britanske sindikate in ki je precej soroden temu, kar smo ravno kar izdali tukaj v Ljubljani. Poleg njiju je potem bil naš gost tudi Philip Herschel, soavtor dokumenta o restrukturiranju nemškega bančnega sektorja. Potem smo gostili še Dimitri Seljakosa iz Grčije in pa Mislava Žitka iz Filozofske fakultete v Zagrebu. Zdaj lahko omenim, poleg pač ekonomske strokovne plati teh oseb, da so tudi politično aktivni. Mick Brooks, na primer, ima določene povezave z britanskimi laboristi. Philip Herschel je član ekonomskega sveta Die Linke in pa Dimitri Seljakos je pa povezan z grško Sirizo. Zdaj, to so različne stranke, tako ideološko, kot tudi po pač svojemu političnemu uspehu in dosežkih, ampak kar jih druži vsaj dele teh strank, pa je pač neko prepričanje, da je nek konkreten korak nujen, če ne še zadosten za neko drugačno družbo, tudi socializacija bančnega sektorja. In o tem bomo danes govorili, kaj natančno to pomeni in kakšne so perspektive, da se kaj ukrene v tej smeri. In v ta namen imamo danes eno drugo zasedbo, malo bolj domačo. Na moji desni je to Sašo Furlan, član Inštituta za delovske študije. Na moji skrajni levi njegov kolega iz te istega inštituta, Marko Kržan, tudi strokovni sodelavec poslanske skupine Koalicije Združene levice. In na moji levi še Igor Voksanovič, sicer svetovalec na Ustavnem sodišču Republike Slovenije. Zdaj toliko, kar se tiče predstavitev. Mogoče lahko rečemo, v svetu mednarodne diplomacije si vsak diplomat želi, da bi njegovo mesto gostilo neko visoko državniško srečanje in da bi se na tem državniškem srečanju sklenila neka velika programska zaveza. Iz tega potem nastanejo Lizbonske pogodbe, Rimske pogodbe, Maastrichtske pogodbe. In v tem smislu lahko tukaj danes govorimo o ljubljanski inicijativi. Ni še tako visoka, ampak menimo, da korak, ki se ga zagovarja, je definitivno korak v pravo smer. Toliko od mene za začetek. Mogoče lahko še omenim zaradi birokratskih namenov, da bo krožil en list, za katerega prosim, da se podpišete. Gre striktno za to, da dokazujemo našim sofinancerjem, da se te dogodke dogajajo in da dejansko jih ljudje obiskujejo. Knjižico sem pa že omenil, da jih pač prosim vzemite zdole ali pa ob koncu današnjega dogodka. Zdaj pa to je res vse od mene in vsega predajam Sašo Furlanu, ki bo predstavil svojo analizo situacije v evrskem območju. Hvala za besedo pa en lep pozdrav publiki. Zdaj, v bistvu mi v tele knjižici, ki jo danes predstavljamo, izhajamo iz neke v bistvu predvsej samoumevne, mogoče celo trivialne ugotovitve, ki je, da je bančni sektor in sicer kapitalistični bančni sektor, ko je leta 2008 izbruhnila velika recesija, na nek način odpovedal. Zdaj odpovedal ne v smislu, da je
propadel, še vedno je tu, ampak v smislu, da v bistvu ni bil zmožen rešiti nekih svojih problemov, da je naletel na neko mejo, ki je sam pač ni mogel prebroditi. Daj, to velja tako po eni strani za banke v večinoma privatnem bančnem sektorju, v večini držav Evropske unije in evrskega območja, kot tudi za bančni sektor v Sloveniji, ki je večinoma v državni lasti. Zdaj, v obeh primerih je šlo nekako za to, da so banke onkraj nekega demokratičnega javnega nadzora državljanov delovale na trgu, sledile profitnemu motivu in izkazalo se je v bistvu, da kjerkoli so bile banke brez demokratičnega javnega nadzora in jim je bilo dovoljeno v bistvu na trgu zasledovati izključno profitni motiv, so bili rezultati oziroma so bile posledice katastrofalne. Zdaj, tako v Sloveniji kot drugod po svetu so banke v bistvu že pred samo krizo na svojih bilancah nakopičile neko zelo veliko količino slabih posojil na eni strani in tudi dolgov na drugi strani. Zdaj, čeprav bi težko rekli, da so banke dejansko povzročile krizo, pa v bistvu lahko nedvomno rečemo, da so bile banke odgovorne za sprožitev te krize, za sprožitev recesije in tudi v bistvu za njeno zaostritev. Zato, ker v bistvu, če ne bi v banke prelil na stotine milijard evrov javnega denarja, kot se je to zgodil v Evropski uniji, bi se bančni, kapitalistični bančni sektor sesul. In zdaj posledice te godle, ki so v bistvu nekako sprožile banke, pa lahko danes vidimo v naraščajočih javnofinančnih primankljajih, v naraščajočem javnem dolgu in tudi v padcu življenjskega oziroma socialnega standarda delovnih ljudi. In zdaj, čeprav je minil v bistvu zdaj že nekako 6 let od nastopa recesije, kapitalistični bančni sektor še zmer ne deluje, tako kot je deloval pred krizo. Ne, banke v bistvu niso sposobne, niso zmožne nuditi kreditov gospodarstvu, industriji ali pa tudi gospodinstvom in tudi gospodarstvu niso pomagale, da bi se izvilo iz krize. Ampak kljub temu pa v bistvu v vseh kapitalističnih državah ni prišlo do nikakršnih resnih korenitih reform bančnega sektorja. Banke delujejo tako, kot so delovale prej. In to velja tako za banke v Združenih državah Amerike, v Evropski uniji in seveda pač tudi v Sloveniji. Zdaj, zato pač iz neke te osnovne ugotovitve pač izhajamo in mislimo prav zato, oziroma to je eno izmed razlogov, zakaj pač mislimo, da je neka radikalna reforma bančnega sektorja ne samo zaželjena, ampak pač tudi nujno potrebna. Zdaj, kaj točno mislimo s to reformo, o tem bo v bistvu govoril, kot je že napovedal Marko Kržan. Za začetek bomo pa bo v bistvu jaz, potem tudi Igor predstavlja sam neko analizo stanja. Zdaj, jaz bom govoril o nekaterih strukturnih problemih Evropske unije in evrskega območja in tudi nekako zelo nakratko poskušal opisati genezo krize evrskega območja. In zdaj, ko govorimo o Evropski uniji, moramo najprej omeniti, da je v bistvu Evropska unija od vsega začetka nekako služila interesom mednarodnega finančnega kapitala in industrijskega kapitala iz centra Evropske unije. Zdaj, s sprejemom Maastrichtske pogodbe leta 1992 in tudi z ustanovitvijo evrskega območja leta 1999 je EU utrdila v bistvu nek skupni institucionalni sistem, ki temelji na prostem pretoku kapitala in na prostem pretoku blaga. Zdaj, finančni trgi so se tukaj liberalizirali, EU se je v bistvu, oziroma institucije EU so se odpovedale vsakršnim inštrumentom za nadzor, recimo rasti ali pa za dodeljevanje oziroma za alokacijo kreditov na evropskih trgih. Monetarna politika je bila vsaj v evroobmočju poenotena, medtem ko so fiskalne politike ostale heterogene oziroma v domeni vsake posamezne države članice. Čeprav v bistvu to ne pomeni, da so države članice lahko zasledovale kakršnokoli fiskalno politiko, ne, po določilih Maastrichtske pogodbe pa pakta za stabilnost in rast, ne bi te države načeloma sledile politikam uravnoteženih proračunov, torej restriktivnim fiskalnim politikam. Po drugi strani pa
evrsko območje in tudi Evropska unija ni vzpostavljala v bistvu nobenih resnih institucij ali pa instrumentov, ki bi ščitila recimo vsaj minimalne standarde delovnih ljudi. Niti ni v bistvu ustvarila kakršnihkoli mehanizmov, s katerimi bi lahko omilila zunanje trgovinske neravnovesje med državami članicami. Poleg tega je v bistvu evropska zakonodaja bolj ali manj učinkovito onemogočila, da bi Evropska centralna banka ali pa tudi države članice nudile neko podporo drugim državam članicam, ki imajo recimo težave z solventnostjo, ki imajo težave z refinanciranjem svojih državnih dolgov. EU je zaradi tega, mislim, vzpostavila neko zelo pomankljivo, krhko arhitekturo, ki ali močno omejuje ali pa celo preprečuje državam članicam, da bi uporabile neka tradicionalna sredstva, s katerim bi bilo možno zajeziti neke strukturne probleme ali pa krizo. Sprav tako pri fiskalni politiki so zelo omejene, monetarne politike pa vsaj neke samostojne politike nimajo nobene države, ne, znotraj evrskega območja, kolikor je to območje ene in iste valute, recimo ne morejo države z politiko deviznega tečaja vplivati recimo na svojo izvozno politiko ali pa nasploh na svoje ekonomsko stanje. Zdaj, EU bolj ali manj deluje primarno kot nekakšen okvir, ki spodbuja v bistvu precej surovo tekmo do dna med gospodarstvi držav članic, ki so v bistvu v tem kontekstu prisiljene zmanjševati plače, deregulirati trge, rezati socialne izdatke za to, da bi privabile tuj kapital in da bi dvignile recimo konkurenčnost svojih gospodarstv. In zdaj, po eni strani je ta trenutna kriza v Evropski uniji izraz globalne kapitalistične krize, ki je v bistvu nek fenomen, ki presega vse evropske države, ki presega institucionalni ustroj Evropske unije, ampak vendarle v bistvu kriza ni bila v Evropski uniji nekaj uvoženega, ne, vendarle je pač gospodarstvo Evropske unije imelo neko inherentno dinamiko, ki čeprav pač ni bila ta dinamika samo odgovorna za krizo, je vendarle pač zaradi te dinamike kriza bila veliko bolj ostra, bi lahko rekli. Desetletje v bistvu pred krizo so se namreč te strukturne ločnice v Evropski uniji in v evrskem območju okrepile. Predvsem zato, ker se je okrepila delitev med centrom in periferijo. Zdaj, ta delitev se je odrazila v padcu konkurenčnosti gospodarstev obrobnih, perifernih držav, kot so Grčija, Portugalska, Španija, tudi Slovenija, v primerjavi z gospodarstvi držav iz centra, recimo Nemčijo. Povečanje te konkurenčnosti jedra, recimo Nemčije, je bilo doseženo v bistvu s precej hudim pritiskom na delovne ljudi. Ker če si pogledamo recimo podatke za Nemčijo, lahko vidimo, da je vetju pred krizo stopnja plač v bistvu stagnirala. Plače so mirovale, ne gre se seveda za to, torej, da bi Nemčija, da bi s tem, ko je Nemčija prosperirala, prosperiral tudi nemški delovski razred, daleč od tega, ne, pred krizo so v Nemčiji uvedeli ogromno nekih reform, ki so šle na škodo delavstvu, od recimo reform fleksibilizacije trga delovne sile, tako zvane Harcove reforme, potem je prišlo do nekega seljenja produkcije na vzhod, kjer je delovna sila veliko cenejša. Hkrati prišlo tudi do napada na delovsko organiziranje, na sindikalno organiziranje. Vse to so bili v bistvu neki dejavniki, ki so pritiskali mezde navzdol. In v bistvu ravno to je bil eden izmed temeljnih pogojev, brez katerega ta nemški izvozni čudež ne bi bil mogoč. Ne. Ampak, če pogledamo potem na drugo stran Evrope, kjer so se nahajale večinoma manj razvite, ponekod tudi že nekako deindustrializirane države na obrobju, te države prosto niso mogle tekmovati z državam, kot je Nemčija. Ne? In tudi ta restriktivni okvir Evropske unije in evrskega območja je izključeval v bistvu možnosti, da bi si te države recimo primerjalno povečale konkurenčnost z recimo devalvacijo valute ali pa s kakšnimi drugimi fiskalnimi ukrepi. In ta situacija v bistvu potem Nemčiji in drugim državam iz jedra omogočila, da so akumulirale zelo velike presežke na tekočem računu plačilne bilance, kar pomeni, da so veliko več izvažale, kot so pa izvažale. Ampak seveda ta izvozni sektor v centru, v Nemčiji, recimo
ne bi mogel nikakor prosperirati, če ne bi bilo na drugi strani nekega povpraševanja po teh izvoznih izdelkih. Ne. In tudi pač, če recimo neka izvozna država potrebuje povpraševanje v neki državi, ki te izvozne izdelke uvaža, potem to pomeni, da če država, ki izvaža, beleži presežek na tekočem računu plačilne bilance, potem tista druga država beleži isto velik primanjkljaj na tekočem računu plačilne bilance. Ne? In zato pač je ta velik zunanje trgovinski presežek Nemčije recimo se zrcali kot zunanje trgovinski primanjkljaj držav v centru, oziroma na periferiji. Zdaj, v obdobju konjunkture, še pred krizo, so te primanjkljaje, ki so se kopičili na bilancah perifernih držav, financirali v bistvu s kapitalskimi prilivi iz tujine. Te prilive v bistvu običajno v obliki bančnih posojil so priskrbele banke iz centra in so bile večinoma usmerjene v zasebni sektor na periferiji. V bistvu je šlo za to, da so si banke na periferiji mogle sposojati od bank v centru, zato da bi lahko financirale izvoz iz centra. Ne? In zaradi tega so se v bistvu tudi obrobne države postale veliko bolj odvisne od tujega kredita, ne? Kar je pač spet še povzročilo dodatno zaostritev te delitve med centrom in periferijo. Zdaj, pred krizo so države, kot so recimo Grčija, Španija, Irska, večino tega tujega kredita uporablja za financiranje nekih dejavnosti, kot so ali potrošna gospodinstev, ali nepremičninskih ter gradbenih balonov in tako dalje. Tudi v Sloveniji se je v bistvu dovršen del kreditov, ki so prišli iz tujine pred krizo, prelil v gradbeni in v nepremičninski sektor. In zdaj, taka trajektorija rasti je vodila do nekega pregrevanja gospodarstva na obrobju, do pregrevanja, ki je temeljilo na zelo velikem kopičenju tujega, pa tudi domačega dolga, zlasti v zasebnem sektorju. Ne. Treba je poudariti, da pred krizo se je velika večina dolga nakopičila v zasebnem in ne v javnem sektorju. Do krize javnega dolga je prišlo v bistvu šele takrat, ko so se težave zasebnega sektorja začele reševati s javnimi finančnimi sredstvi. Zdaj, ko je globalna kapitalistična kriza zajela Evropo, pa so se te obrobne države soočile z naglim pomankanjem oziroma pojemanjem teh kapitalskih prilivov. Ne, in tudi gradbeni in nepremičninski baloni so v bistvu popokali en za drugim. Potrošnja, ki se je v bistvu napajala večinoma iz dolga, je usahnila in tudi vlaganja v privatnem sektorju so se zaustavila. In zdaj, recesija, ki je sledila, je pa najbolj pač prizadela spet obrobne države, ne samo recimo države, so največkrat omenjene na Mediteranu, recimo Grčija, Portugalska, tudi recimo baltske države in pa seveda Slovenija konec koncev. Zdaj, kriza bančnega sektorja je pa v glavnem zajela zelo ostro celotno Evropo. Bančni sektor je ne samo na periferiji, ampak tudi v centru. Ampak da bi v bistvu te tako jedrne kot obrobne države Evropske unije rešile finančni sistem, so na veliko dokapitalizirale banke. Ne? Z dokapitalizacijo bank so se seveda na bilancah bank nakopičile izgube in tudi pač države so, predvsem tiste na obrobju, so bile priče visokemu porastu javnofinančnih primanjkljajev. Zdaj, krati pa prišlo do strmega upada gospodarske dejavnosti, ki ga je spremljal tudi strm dvig nezaposlenosti. Zdaj pač to je po eni strani povzročil, da so se davčni prihodki v državno blagajno zmanjšali, po drugi strani je bila pa zaradi velike zaposlenosti potrebna v bistvu večja količina javnih izdatkov. Ne? To je seveda pač avtomatično kulminiralo v dodatnem pritisku na državne proračune. Zdaj, vlagatelji in tudi v bistvu trgi obveznic so se na to situacijo odzvali tako, da so zahtevali vedno višjo donosnost na dolžniške vrednostne papirje, ki so jih izdajale obrobne države v največjih težavah, se pravi države, kot so Grčija, so bile za svoje dolgove prisiljene plačevati vse višje, vedno višje in višje obrestne mere.
Skladno s tem so pa tudi njihovi javnofinančni primanjkljaji in dolgovi še bolj poskočili. Tako se je v bistvu v obrobnih državah kapitalistična kriza razvila v dolžniško krizo. Zdaj, ko so banke potrebovale pomoč, Evropska centralna banka reagirala zelo v bistvu radodarno, zagnala je to operacijo dolgoročnega refinanciranja, s katero so v bistvu recimo komercialne banke v Evropski uniji dobile bilijon evrov posojil po zgolj 1% obrestni meri, ampak ker pa evropska zakonodaja v bistvu ECB-ju preprečuje, da bi delovala kot recimo posojilodajalec v zadnji sili, za države članice pa ECB ni bila pripravljena, razen v nekih izrednih primerih pa z izrednimi ukrepi, pomagati obrobnim državam pri njihovih hudih težavah z solventnostjo. Zdaj, zato je v bistvu naloga financiranja hitro rastočih javnofinančnih dolgov z zelo visokimi obrestmi priložena na davkoplačevalce obrobnih držav. Zdaj, poleg tega so bile pa te države prisiljene uvesti zelo ostre varčevalne ukrepe in strukturne reforme, ki so v bistvu rezultirale v padcu življenjskega standarda delovnih ljudi. Ampak ti ukrepi so se vsaj do sedaj izkazali za nezadostne, da bi ublažili neka strukturna neravnovesja v Evropski uniji in rešila dolžniško krizo. Delitev med jedrom in obrobjem v bistvu še zdaleč ni premoščena, pa tudi javnofinančni dolgovi obrobnih držav evrskega območja še naprej rastejo in to velja tudi za Slovenijo. Vemo, da se je zdaj v času krize v zadnjih 6 letih javnofinančni dolg Slovenije povečal iz skoraj nekih 20% bruto domačega proizvoda leta 2008 do več kot 70% bruto domačega, 80% bruto domačega proizvoda danes. Dolg raste in raste in to pač ravno v trenutku, ko naj bi varčevali. Okay, to je iz moje strani to. Hvala lepa, Sašo. Zdaj, če se občinstvo strinja, bi zadržala komentarje, opombe in vprašanja za konec vseh treh predstavitev. In v tem primeru predajam besedo Igorju, ki se bo specifično, bolj specifično ukvarjal z vlogo Evropske centralne banke. Ja, med drugim. Res je, da v tej moji zasnovi prihaja do manjših prekrivanj s tem, kar je povedal že Sašo, ampak upam, da teh prekrivanj ne bo preveč. Jaz sem ga pa zdaj pozorno poslušal in poskušal jasno prilagoditi že povedanemu. Kaj lahko rečemo o bančnem sektorju danes? Veliko smo že slišali od prejšnjega govornika, dejstvo je, da seveda se je bankirje v javnosti označilo za krivce za veliko recesijo, njihovi visoki prihodki so se znašli pod drobnogledom, vse države so v banke vložile veliko javnega denarja, kot smo slišali, ampak sicer pa se kaj bistvenega v odnosu družb, pač naših evropskih družb do bank ni spremenilo. Ne razvajde, težko rečemo, da so zdaj banke bistveno bolj regulirane, kot so bile pred krizo. Bankirji še vedno zelo dobro služijo. V bankah so še vedno slabe terjatve, še vedno nastajajo in še zmeraj ne moramo biti zadovoljni s tem, kako banke upravljajo svoj posel kreditnega posredništva. Zdaj, nekaj empiričnih podatkov, jaz s temi podatki ne bom preveč, bom rekel, bom jemal živcev, ampak vendarle. Zdaj, seveda, socialisti se načeloma, mislim, ne pristajajo na to, da je treba javni sektor zmanjšati, da je vsak javni prihodek preveč in tako dalje, ampak kljub temu se zagotovo zauzemamo za to, da so sredstva, ki so vložene v banke, porabljena smiselno. Ne pa zato, da se enostavno še naprej pelje business as usual. Tako da, če pogledamo par podatkov o dokapitalizacijah, tokrat na naši slovenski ravni, decembra 2013 so bile dokapitalizirane 3 banke, NLB, NKBM in A banka, v višini 10,3% bruto družbenega proizvoda Slovenije, to je 3,2 milijarde evrov, to je ogromen znesek. Od še 5 bank je Banka Slovenije zahtevala povečanje kapitala iz zasebnih virov. Zdaj, že skoraj gotovo je, da za Banko Celje ne bo zasebnega dokapitalizacije in bo tudi sem morala vstopiti država, morda tudi za Gorenjsko banko. Torej, še zmeraj ni na vidiku konca državnim vložkom v banke. Poleg dokapitalizacije je bil dogovorjen, če spet vzamem samo NLB, NKBM in A banko, prenos tako imenih slabih terjatov, to so tiste, ki se ne odplačujejo redno, na DUTP. To je slaba banka, kot rečemo pogovorno, 4,6 milijarde evrov, slaba banka pa je za te terjatve plačala bankam z obveznicami. Z obveznicami je plačala z odloženim plačilom, za te obveznice pa jamči seveda tudi Republika Slovenija. Torej, če ne bo imela slaba banka dovolj prihodkov, svojih lastnih prihodkov, da bi poplačala te obveznice, se bo aktiviralo poroštvo države. Torej, tudi tukaj nas čakajo neki večji javni izdatki in tudi tukaj seveda se še
pričakuje nadaljni prenos slabih terjatov na DUTB iz, vsaj še iz banke Celje, morda tudi iz Gorenjske banke. Ne? In tako tudi Banka Slovenija ugotavlja, da kljub vsem tem ukrepom delo slabih kreditov v bankah ostaje visok. Oni pravijo, tukaj berem kot posledica nizke gospodarske rasti in počasnega procesa razdolževanja gospodarskih družb. Ne? Če zdaj malo preskočeno inštitucijo na Banko Slovenije, ki tako kritično gleda na naš bančni sistem, ki ga pravzaprav sama nadzoruje, je morda prva stvar, na katero velja opozoriti, da je Banka Slovenije kot del evropskega sistema centralnih bank neodvisna. To pomeni, da se države ne smejo vmešavati v neodvisno monetarno politiko centralne banke. Po drugi strani, če pa seveda pogledamo, kako Banka Slovenije poučuje našo družbo o izhodu iz krize, pa vidimo, da pravzaprav je ta neodvisnost nekako enosmerna, enostranska. Ne? Pravzaprav Banka Slovenije sama po sebi daje, jaz bi rekel, kar zelo eksplicitne politične izjave. Ne? Recimo, zauzemajo se za privatizacijo bank. Zirajo neprožen trg dela, se pravi, želijo več odpuščanja, lažje odpuščanje, manj odpravnin. Potem pravijo, zdaj to floskulo bom kar prebral, ne? Pomembno je privabljanje tujih neposrednih naložb z izboljšanjem poslovnega okolja ter prilagoditvijo poslovne in politične kulture sprejetju realnosti globalizacije. To verjetno pomeni krčenje socialnih pravic, krčenje javnega sektorja, manj davčnih obremenitev. Banka Slovenije se zauzema tudi za izravnan proračun, za pospešeno konsolidacijo javnih financ in jasno v ta namen predlaga zdravstveno reformo, pokojninsko reformo, reformo trga dela, racionalizacijo izobraževanja, učinkovitejšo uporabo socialnih transferjev. Tukaj je predvsej zanimivo, ne, če opažate te izraze, ne, ki se pojavljajo v javnosti, vsi so tako pozitivni. Učinkovitost, racionalizacija, ne, tako dalje, reforma. Ne, nekjer uporabljajo izraz kot so sekanje, manjšanje pravic, ne, več revščine. Kaj malo orvalovsko to zvoni, vsaj meni. No. Taka strišča so za centralne bankirje nasploh nekako značilna. Zdaj, treba je vedeti, da so se oni tukaj znašli v tej krizi, se pravi centralni bankirji, v nekem pravzaprav še neznanem teritoriju, ne? V napol deflatornem okolju. Zdaj, ko inflacija, trenutna inflacija na področju evra v Evropi, v EU, v tem delu, ki ima evro, je 0,5 ali 0,6% letno. Torej, ta inflacija je zelo mehna. Smo pravzaprav na meji deflacije, na meji padanja cen. Zdaj, običajno, ne, centralni bankiri se pravzaprav bojijo prevelike inflacije. Recimo, če je inflacija 5 ali 6, oni hočejo spraviti na 2%. Zdaj, zakaj to počnejo? Ne? Pravzaprav, dobro, to ne bi imelo kup enih pozitivnih učinkov, ampak v resnici s tem centralni bankiri ščitijo donose ljudi, ne, ki velik del svojih prihodkov nimajo iz dela, pa iz obveznic s fiksnimi obrestnimi merami. Ne? Če imaš obveznico, ki se obrestuje po 5% letno, ne? Potem nočeš, da je inflacija 5% letno, ker ne boš imel realnega donosa, hočeš, da je inflacija 1, ne? In pa 4% realno profitiraš. Ne? In to običajno delajo z visokimi obrestnimi merami, ne? Ker visoke obrestne mere seveda pomeni, da manj potrošnikov lahko najame kredit, krediti so tudi manjši, ne? Manj povpraševanja po blagu in storitvah, ne? Pomeni manjša inflacija. Ne? In zdaj seveda, če je manj povpraševanja, če je manj zaposlenosti, ima to za elite še en zelo pozitiven cilj. Ne? Če je manjša zaposlenost, to je ta večja rezervna armada delavcev. Ne? To pomeni, ne? Da zmeraj te lahko odpustijo, ker že en drug čaka na tvoje mesto, delavci so krotki in pohlevni. Ne? Torej, ta boj proti visoki inflaciji ima za elite kup enih odličnih učinkov. Ne? Ampak zdaj so seveda centralni bankirji v drugačnem okolju. Ne? Zdaj morajo enostavno vbrizgavati denar v banke. Ne? To počnejo, kot je rekel Sašo, zelo ugodnimi dolgoročnimi, triletnimi krediti, potem so tukaj kratkoročni kredite, kjer je v bistvu obrestna mera blizu ničle, zmeraj je relacija seveda med centralno banko in med poslovnimi bankami. Ne? Centralna banka nikoli ne posoja podjetja. Ne? In celo, ne, z neko obljubo odkupovanja državnih obveznic na sekundarnem trgu, ne, so centralna banka pravzaprav pomagala, je, morda s tisnimi zobmi, ampak je vseeno pomagala določenim evropskim državam, ki so pravzaprav ravno zaradi te intervencije centralne banke se lahko države, kot so Grčija, Italija, Španija, tudi Slovenija, zdaj ceneje zadolžujejo. Ne. Zdaj, kako gre ta mehanizem? Ne? Ta mehanizem gre tako, ne? Recimo, če pravzaprav centralna banka vnaprej napove, ne? Če bo treba, bomo neomejeno odkupovali slovenske obveznice od finančnih institucij, ki so jih kupile. Ne? Z mehnim pribitkom. Ne? In to pomeni, da recimo zakladnik v eni banki reče, dobro, bom kupil po nizki obrestni meri slovensko obveznico, kupil bom po 2% letno, ker, zakaj, ker ne more, ni izgube. Ne? Zmeraj v vsakem primeru jo bom lahko prodal v centralni banki, torej ne prevzemam tveganja in lahko sprejmem tu nizko obrestno mero. Na ta način lahko Evropska centralna banka pomaga, ne? Če bo seveda, ne, zelo vplivni nemški član, pravzaprav trenutno je seveda samo eden, ne, Weidmann, ne, nemški centralni bankir pravi, ne, da seveda je res Evropska centralna banka bistveno znižala ceno zadolževanja problematičnih evrskih držav, ampak to ni dobro, ne, to ni dobro, zato ker popuščanje pritiska na javne finance teh držav je škodljivo, ne,
kar pelje do odlaganja reform. Ne, do odlaganja reform. To so vse tiste neoliberalne reforme, ki sem prej omenil. Ne. Skratka, slabšene požvaje delavcev, krčene javnega sektora in tako dalje. Ne. Torej, pravzaprav tukaj imamo, mislim, kot vidite, se tudi znotraj Evropske centralne banke različne struje soočajo, to je ta trda germanska struja, nekoliko bolj sproščena, če temu rečemo mediteranska struja, ne. In zdaj pravzaprav glavna debata poteka okoli tega, ali bo tudi Evropska centralna banka po ameriškem in po britanskem zgledu dobesedno ustvarila denar iz nič, ne, pravzaprav elektronsko, ne, lahko ustvarijo denar iz nič, lahko ga tiskajo, ne, in z njim odkupovala, ne, odkupovala obveznice od bank, ne, in spet na ta način ubezgavala svež denar noter. Ne. To so pravzaprav spori, ne. Spori bi rekel znotraj različnih frakcij elite, ne, ampak jaz bi v povezavi s tekstom te knjižice omenil, ne, da v kontekstu orjaškega pomena Evropske centralne banke, ki pravzaprav samostojno vodi evropsko monetarno politiko, je gotovo nujno, ne, da se preoblikuje inštitucijo, ki posluje v skladu z načeli odprtih knjig in ne nazadnje, ki se tudi ekipira preko demokratičnih javnih volitev. Ne. Trenutno seveda ne, pravzaprav se imenujejo v Evropsko centralno banko pripadniki bančnih elit. Veste, veste, Evropska centralna banka, poslovne banke, to so v bistvu isti ljudje, hodili so v iste šole, ne, krožijo pravzaprav po tem sistemu revolving door, ne, odprtih pravzaprav vrat, teh nehajnih vrat, ne, iz ene službe v drugo, ampak zelo podobno gledajo na svet. Ne. Zelo tak, svetovni nazor imajo zelo podoben. Trenutni sistem, ne, ki ga je sicer orisal že Sašo, je pa pravzaprav katastrofalno v še enem pogledu. Ne. Evropska centralna banka ne sme kreditirati neposredno držav in tudi močne evropske države, ne, recimo Nemčija, ne smejo, ne, ne smejo, tudi če bi hotele prevzemati dolgov šibkejših držav ali nuditi poroštva. Ne. In kaj to pomeni? Ne? Pravzaprav šibke države so v kleščih privatnih posojilodajalcev. Ne. Denar za financiranje proračunskega deficita nekje morajo dobiti, ne, ne morajo ga dobiti od ECB, ne morajo ga dobiti od drugih držav, morajo ga dobiti na zasebnem trgu, ne, tukaj se pa izseljuje z visokimi obrestmi in pa še tudi z drugimi stvarmi. Ne. Recimo reprogram posojil samo, ne, če neka država privoli v privatizacijo. Pogoj lahko tudi privatizacija, krčenje javnega sektorja, ustvarjanje boljših pogojev za kapital in tako dalje. Torej, to je zelo nezadovoljivo stanje stvari trenutno. Ne. Zdaj, nasproti temu prihajajo ideje o socializaciji bančnega sektorja, ki gledajo na to, da bi se banke podredile demokratičnemu nadzoru in javnemu interesu, da bi se tudi nacionalizirale in da se jim prepreči financiranje špekulativnih oziroma drugače družbeno škodljivih dejavnosti. Torej, slika bank od nekega javnega servisa, komunala, vrtec, šola, ne, to so te asociacije. Ne. Se pravzaprav banke so tudi del temeljne infrastrukture kot cesta in kanalizacija. Ne. In bi verjetno morali biti enako strogo regulirane. Investicije v Evropske uniji so padle z okoli 14% od začetka finančne krize, tako imenovana investicijska vrzel med tistim, kar investiramo in med tistim, kar bi morali investirati, ne, da bi bila dosežena vzdržna gospodarska rast, je po podatkih Nemškega inštituta za ekonomske raziskave 200 milijard evrov letno, toliko investicij letno na manjka, po drugi strani pa letno v evro območju nastaja 300 milijard evrov prihrankov. Ne. Torej, 300 milijard evrov prihrankov, rabimo pa 200 milijard evrov investicij, kje zdaj, zakaj ti prihranki ne grejo investicije, kam grejo, morda na kakšne kajmanske otoke, to ne vemo, ne, vemo pa, da očitno banke svojega posla kreditnega posredništva ne opravljajo najbolje. Ne. To posredništvo bi moralo biti namenjeno financiranju produktivnih investicij. Investicij, ki ustvarjajo delovna mesta, ne pa nekega špekulativnega kazina, v katerem se igra z delnicami, obveznicami, nepremičninami. Ne. Treba namreč videti, da za banke načeloma mnogo lažje plasirati denar v balone, kot temu pravimo, ne, ko raste ocene delnic, ko raste ocene nepremičnin, ker pravzaprav, zaveste, ne, dokler raste ocene nepremičnin, mora tist špekulant pravzaprav samo najti večjega bedaka, kot reče, greater fool, ne, kupim po 100, prodam po 120, ne. To ni težko, ne, dokler se ne zlomi, ko se zlomi, ne, poskušajo, da seveda države sanirajo slabe kredite, ni problema, gremo še en ciklus. In ravno kar se oblikuje, ne, v tem času še en ciklus pravzaprav delniškega balona v ZDA, ne. Torej, iz teh razlogov, da bi se končal pravzaprav ta proces enkrat zaključil, treba banke demokratično regulirati, ne. V končni fazi so banke izjemno specifične institucije iz še enega razloga, ne. Banke pravzaprav lahko ustvarjajo denar iz ničesar, dobesedno, ne. To zdaj ni neka teorija zarote, ampak običajni način delovanja bančnega sistema je tak, kot veste, ne, pravzaprav obe strani bilance morata biti poravnani. Ne. Banka ima na svoji aktivi kredite, ne, in druge terjatve, na pasivi ima depozite in druge obveznosti. Ne. Dobro, zdaj pravijo, potem ne bi bilo v teoriji tako, da pride vrčevalec, mali vrčevalec v banko, ne, da depozit in banka iz tega plasira kredit. Ampak v praksi ni nujno, da se to začne s prihodom vrčevalca. Banka sama lahko zažene ta proces. Ne. Se pravi, enostavno plasira kredit. Ne. Začne s tem. Nihče ne več prinesel. Ona plasira kredit. Zdaj pa recimo, ne, če s tem kreditom, če je to potrošniški kredit, ne, če nekdo kupi hladilnik,
in ta denar iz tega kripta Gorenju, ne, Gorenje pa potem deponira pri isti banki ta denar, ne, imamo to enost, ne, kredit, depozit, ne, ste poravnana, ne, vse je v redu, ne, začelo pa se je s kreditom. Dobro, seveda je dejanski proces bistveno bolj zapleten, ima kakšnih 30-40 členov, ne, ampak ta denar, ki ga banka pravzaprav ustvari iz nič, bo na koncu končal na pasivi banke, ne. In seveda, inštitucije, ki imajo tako rjaški privilegij, so po moje de facto javna služba, ki bi morala biti strogo regulirana in delovati strogo v javnem interesu. Zdaj bom čas zaključil, ker se mi zdi, da sem že malo prekoračil svoj čas. Samo še eno manjšo stvar bom omenil. Recimo, ideja odpisa dolgov, brez plačen odpis dolgov. Pravzaprav, trenutno vse svetovne ekonomije, še zlasti pa evrsko območje, vse pomembne svetovne ekonomije, ne, vlečijo pod hudim bremenom dolgov. Zdaj, kaj se dogaja pravzaprav, če so vsi napori podjetij in potrošnikov usmerjeni v odplačevanje visokega dolga? Ker pravni sistem to trenutno bankam omogoča. Vse lahko izterjaš do konca, do zadnjega evra, lahko stisneš svojega dolžnika, razen če on pobegne v stečaj. Ne. Kaj se dogaja? Ne? Namesto da bi podjetja pravzaprav investirala, ne, v neke nove naložbe, namesto da bi kupovala blago in storitve pri drugih podjetjih, namesto da bi to počeli potrošniki, morajo denarna sredstva vsi ti poslovni subjekti namenjati za odplačilo glavnic in obresti kreditov. To manjša povpraševanje, manjša bruto družbeni produkt in spet deluje deflatorno, nižja splošna raven cen. Ne? Zdaj, odpis dolgov, brezplačen odpis dolgov, ker bi banke utrpele precejšnje izgube, seveda trenutno ni na mizi, ne, ampak na nek način pravzaprav moramo vedeti, da so pravzaprav vse velike svetovne civilizacije, o tem obstaja čudovita knjiga ameriškega antropologa Graeberja, so take odpise dolgov poznale, ne, vsake 7 let, ne, v židovski civilizaciji, pa so v stari babilonski civilizaciji, so se dolgovi izbrisali, ne, in zato so obstaja pravzaprav en, bi skoraj rekel, skoraj ena naravoslovna potreba, ne, ker značilnost bančnega kredita je ta, ne, da raste eksponentno, ne, zelo taka krivulja, ki raste, ko se obresti pripisujo zelo tako strmo gor, ne. Tipična eksponentna funkcija, ne, y je x kvadrat, ne, tak kvadratna, 2 krat 2 4, potem imamo že 16, ne, in tako naprej, ne, kako visoko, kako pravzaprav strmo to raste, ne, dolg zmer raste na ta način, ne. Ampak tisto, kar služi za odplačilo dolga, ne, produktivne sposobnosti ljudi in gospodarstva, ne, pravzaprav, ki so čisto odvisno od materialnega sveta, ne, prav, število delavcev, njihovo zdravje, število strojev, transportne povezave, logistične povezave pa seveda ne more rasti v takih strmih eksponentnih funkcijah, to zmer raste linearno, ne, in pogosto, pravzaprav nekako položeno je, bi rekli, v samo strukturo kapitalizma je, da vsake nekaj let pride do velikega razkoraka med previsokimi dolgovi in preniskimi zmožnostmi dolžnikov, da se to odplača. Ne. V takem primeru, v primerih periodičnih resnih finančnih kriz, bi bili brezplačni odpisi dolgov še kako upravičeni. Kako upravičenje, ne, vprašanje bi to zdaj dobila sodišča, ustavna sodišča, politična sila, ampak enkrat v prihodnosti, ne, mora spet priti do tega. Zdaj gledam, da sem večino stvari sem pravzaprav omenil, ker sem jih hotel omeniti, ostalo je morda par manj pomembnih zadev. Čas sem že prekoračil, tako da bom raje prepustil besedo, ne, našemu današnjemu voditelju. Hvala. Hvala, Igor. Zanimiva poanta to z antropologijo na koncu. Poznaš slučajno izraz potlač? Poznam, to so imeli in pravzaprav so razdeljevali svoje bogatstvo, ne, ti bogatejši člani skupnosti, ki je indijanski plemena. Ja, razdeljevanje pa uničevanje, pač ritualno, mislim, veliko ne. Mogoče bi lahko vedel. Akcijski načrt, mogoče z malo manj antropološkimi temami za začetek. Marko Kržan. Hvala, da vem, ko ti veš, koliko je ta naš omejeni čas. Ne. Poskušam pa vedeti, da si ga prikoračil. Vse skupaj 10 minut rekel. Jaz sem rekel, da ne pa koliko je zdaj vse. Smo še v nekaj zdaj. Lejte, jaz sem ugotovil, ko sem gledal tole knjižico, pa svoje zapiske, kjer smo tole zgodbo predstavljali enkrat v Mariboru, pred kaj pa vem, pol leta slabe. Nekaj tazga, da je naš akcijski program krajši zdaj za eno točko od tega, ki sem ga jaz takrat pač predstavljal. Tako da bo to malo neortodoksna verzija, ampak se to iz heurističnih namenov sigurno čisto redko. Načeloma je to, kar smo si zastavili, neke vrste splošne orientacije. Zakaj je ta splošna orientacija, ki seveda ne gre v vse detalje in ki jih tudi mi ne vseh ne poznamo, to se ne zavarjamo, pomembna, bom rekel, za eno metaforo, ki ga uporabljam. Francoski marksist, ne, ko vi plujete iz Tunizije ali recimo Severne Afrike proti Siciliji, ne,
Seveda ne smete iti samo proti severu, ker bi se zaleteli v Malto. Ne. Tako da morate pač narediti obrat v levo in desno, da se pač izognete oviram. To je pač neka praktična know-how, ki ga še v tem ni. Ampak, ne, skratno pa kompas vse pomaga, da kar se vi izognete tej Malti, ne, še zmer pridete nazaj na kurs proti Siciliji. Tako da to je, je treba vzeti kot neke splošne smernice v zvezi s ciljem, kam bomo prišli. O nekaterih specifičnih metodah do tega, kako tja prideti, lahko mogoče v razpravi govorimo, ampak moram tako odkrito povedati, da ne, ta del še ni razvit in da je to tisto, kar nas pravzaprav čaka v nadaljevanju te ljubljanske pobude, če se bo pač razvila v kaj večjega in širšega. Glede bank bi rekel samo dve stvari na splošno, preden gremo skozi ta akcijski program. Tako banka je pravzaprav taka kot vse druge kapitalistične ustanove, v tem smislu, da ima nek dvojen značaj. Po eni strani upravlja neke plačilne storitve, vračevalne, kreditiranje in tako naprej in je del neke infrastrukture, brez katere se ni mogoče sploh med običajnega življenja in gospodarskega sistema zamisliti. Torej upravlja neko objektivno funkcijo, ki v vsakem sistemu, kjer se gospodari, pač načelno obstaja. Po drugi strani pa seveda del sistema izkoriščanja je tudi del nekega sistema, ki je pač po defaultu anarhičen in zato onemogoča racionalno gospodarjenje. In tretja stvar je del sistema, ki je inherentno nestabilen in zato povzroča krize in z njimi socialne in antropološke katastrofe. Ampak poleg tega, ne, da je bančni sektor ima to dvojnost, je zanimivo še to, da je bančni sektor vendar je sektor par excellence na nek način v kapitalizmu. Tukaj bi se nekateri ne strinjali, recimo zadnjič sem bral enkrat intervju z predsednikom uprave Nove Ljubljanske banke, ki je rekel, zakaj se toliko ljudi čustva na ta bančni sistem polaga, ne, to je resnici samo v poslu kot vsi drugi. Ne. Tukaj bi se jaz ne strinjal, bi šel s tezo Samirja Nina, ki prav, to ni samo katerkoli sektor, ampak je hkrati sektor, ki ne, vsak sektor ima nek specifičen frakcijski kapitalistični interes, hoče dobiti pač več kot vsi ostali in to načeloma deluje. Razen bančnega sistema, ki opravlja v resnici posle kapitalističnega razreda nasploh. Zdaj, če je to res, potem sta dve posledici tega. Ena je ta, da se z reformo bank pa bančnega sistema ne može biti kapitalizma, ne, ker je pač to samo nek sektor, ki upravlja splošne obče naloge kapitalizma nasploh. Po drugi strani, ker pa to pomemben sektor par excellence, je pa verjetno posledica tega tudi to, da podružbene bank, ali pa podržavljene, pa gremo še korak dlje, ne, bolj kot katerkoli drug dejavnik lahko prispeva k odpravi kapitalizma in njegovi zamenjavi postopni z neko bolj človečno družbo. Zdaj bom jaz na nek način v tem duhu najprej kot celoto prebral te naše ukrepe. Mojih heterodoksnih verzih je 7. Bom pozoril, kjer je tist nekanoničen ukrep. Kaj te ukrepi delujejo kot sistem, ne? Kot neke vrste celota. Potem bom pač razložil malo na kratko, kako bi pač vsak ta, kaj to dejansko potem vsaka od teh točk pomeni. Prva in osnovna ideja, to je cilj, ki si ga zastavljamo, je nek novi bančni sektor, ki bi ga obvladovale banke pod nadzorom prebivalstva nasploh, še posebej pa seveda delovnih ljudi. To je cilj. Zato, da bi se ta cilj dosegel, smo si zamislili, seveda ne prvi, ne edini, ampak zatem, da smo pač ugotavljali, kaj drugi razmišljajo o teh stvareh, nekih 6 ali 5 sredstev. Ne? Prva stvar je ta, zasebne banke, tiste ta večje sistemske, je treba podržaviti, kjer še nismo. Kjer obstajajo lokalne banke in zadružne banke, ki so nekaj čim že socializirane, in jih je pa treba po velikosti in po obsegu njihovega delovanja omejiti. Skratka, neke vrste podržavljanje v pravnem smislu, ali pa saj v tem nizkem sektorju, v tem malem sektorju, mora biti pa bančna dejavnost omejena. Ne? Druga zadeva.
Upravljanje banke, nadzorovanje banke treba demokratizirati. Upravljati bi jih morale demokratično izvoljene uprave in nadzorni odbori, ki bodo odgovorni državljanom. Skratka, to je načelo osnovno pač socialistične demokracije, kjer ne moreš imeti neposredne demokracije, imaš pač delegatsko demokracijo, kar pomeni, da nekdo nasproti sistemom korporativnega upravljanja pride na neko mesto z jasnim mandatom in če tega mandata ne opravi, ne, seveda je pač zamenjen. Ne deluje po svoji vesti in neodvisno nekaj, ampak deluje pač kot delegat, ki ga je poslal. Skratka, to je način upravljanja. Četrta zadeva je torej tretje sredstvo. Če želimo, da bodo banke delovale kot javna služba, potem ne morejo delati po kriterijih, po merilih uspešnosti in po mikroekonomskih vodilih delovanja, ki so značilni pač za banke, ki niso javna služba. Torej treba odpraviti profitni motiv in kriterij gospodarjenega in ga nadomestiti z drugimi kazalniki doseganja družbenih ciljev, ne? S katerimi bo pa še zmer mogoče racionalno in na nek način kvantitativno gospodariti. No, zdaj pa heretični predlog. Po mojem mnenju bi je smiselno, sploh v sistemih, kot je mogoče recimo nemški, pa sistemi večjih držav, kjer so res velike globalne banke na eni strani, pa potem manjše lokalne pa zadružne banke, preoblikovati sistemske banke v neke vrste razvojne banke, torej specializirane banke, ki bodo na sicer nek drugačen način kot zdaj sistemske pa investicijske banke, ampak vendar upravljale take stvari, kot so velike investicije, kot je trgovanje z zapletenimi finančnimi instrumenti, kolikor bo dovoljeno in tako naprej. Medtem kot isto infrastrukturno bančništvo bi pa upravljale manjše banke, ki so lahko v principu tudi v lasti lokalnih skupnosti ali pa mogoče so zasebnikov, če so recimo zadružno organizirani. In zadnji dve zadevi, ena čista zadnja zadeva v bistvu Evropsko centralno banko, no? Ali Evropsko ali pa kjero drugo, zato se tam ne bom veliko stavljal, ampak mi smo zdaj našteli, kakšni so recimo, kaj je cilj in kakšni so oblike delovanja takega bančnega sistema. Zdaj, na koncu seveda treba vedeti, da je to smiselno samo v okviru enega ekonomskega sistema, ki deluje drugače kot sedanji kapitalistični, torej v okviru sistema koordiniranega gospodarstva, kjer bo bančni sistem imel eno od dveh finančnih funkcij. Napajal bo gospodarstvo s tako zvanim kratkoročnim oziroma kreditnim kapitalom, tist tako zvani lastniški kapital, ki ga za dalj časa vložite v firmo, bo pa pač zagotavljal neki družbeni ali pa državni skladi, ne pa recimo zasebni investicijski skladi. No, kar zadeva pa centralno banko, bi pa tako rekel, ja, kot je nekak Igor zastavil, iz te pseudo neodvisne ustanove, ki seveda ni neodvisna nasploh, ampak neodvisna predvsem seveda od delovnih ljudi pa od pobud državljanov, ne, drugače pa seveda še kako neko agendo, mora nastati neka vrsta demokratična ustanova v dveh smislih, demokratična ustanova in v smislu, kako se pač noter imenujejo kadri in seveda v smislu, kako se upravlja nadzor in v tretjem pomenu tudi seveda morajo uveljavljati nek interes, ki je obči družbeni interes. Zaradi mene lahko še vedno v nek način ostane zelo zaprta skupina strokovnjakov, ampak ne, dokaj pač upravljajo družbeni interes, ta pa je najmanj, to je po mojem mnenju vsaj že pri Fedu bistveno širše, to je z ameriške centralne banke bistveno širše zastavljen, kot je pri nas. Torej ne samo stabilnost cen, ampak stabilnost cen za zaposlenosti oziroma ravnjo gospodarske aktivnosti. Nisem pogledal, koliko je bilo, kot sem začel. Zdaj, ne 5 minut pokura, še malo več. No, zdaj pa na kratko malo bolj po s tem vsaki točki mogoče par besed. Zdaj, zakaj je treba banke dati pod nadzor in kaj ta nadzor pomeni? Ta nadzor pomeni, da delujejo v interesu prebivalstva in delovnih ljudi. Do zdaj v resnici je ta zadnji debakl, pa seveda vsi debakli prej v zgodovini, bank v ZDA in Evropi, bodi si zasebnih, bodi si državnih,
samo nek najnovejši dokaz, ne, da niti zasebna, niti državno-birokratska, kako bi temu rekel, Sloveni lastnina v bankah ne omogočata stabilnega gospodarjenja in racionalnega gospodarjenja. Ne. In to, torej, in ene in druge banke so delovale po principu profitnega motiva in zdaj to, kar mi hočemo narediti, je ustvariti materialne, institucionalne, intelektualne, če hočete, pogoje, da začnejo delovati na nek drug način, torej v družbenem interesu, ki pa mora biti seveda tak, da se ga da kvantificirati in jasno predeliti. Zato, ker vi potem pošljate ljudi, ki grejo tja v banko ali pa drugo finančno ustanovo, ta cilj izvrševati, vi morate biti sposobni to njihovo delovanje seveda tudi meriti in spremljati na nek objektivno merljiv način. Kar zadeva drugo točko, smo rekli, večje banke po državi, tam, kjer imamo pa manjše banke, ki so že na nek način socializirane, ker so recimo zadružne ali pa so v lasti lokalnih skupnosti, pa v resnici neka formalna podržavljanja niti ni potrebno, bi rekel na ta način, ne, da kako si to zamišljamo. Predvsem je pomembno to, ne, recimo, v eni državi, če imate že ta mali sektor, ki je na nek način podružben in velike banke so seveda bazirane v Nemčiji. V državah, kot je Slovenija, pa vzhodna Evropa, je pa ta drobni, so pa mogoče banke, večje, te to večje banke državne, vsaj v našem primeru, so pa te druge banke, ki upravljajo tako, bom rekel, bančništvo na drobno, pa niso, ne, so pa v lasti tujih večjih bank, kar pomeni, ne, da je treba tukaj se lotiti zadeve po načelu, da se banke podržajo tiste države, na ozemlju, katere delujejo te banke. S tem, ne samo, da zadostimo načelo pravičnosti, ne, ne samo, da ostaja domača akumulacija tam, pač, kjer je ustvarjena in se ne pretaka, ampak tudi na nek način razbijemo velike tuje banke, ki so prevelike, da bi propadle. Ne. Too big to fail. In s tem začnemo monopol zahodnih bank, ki je eno veliko orodje za izkoriščenje drugih gospodarstv in podrejanje drugih držav. Kot je vedel že Lenin, samo da takrat mogoče ne tako velikem obsegu, pa mogoče v sodelovanju z velikimi industrijskimi kompleksi, kar danes ne vem, na primer. Zdaj, kar zadeva te demokratično izvoljene uprave nadzorne odbore, kot rečeno, ne, to, da odgovarjajo državljanom, pomeni, prvič, omejitve plač in nagrad menedžmenta, to je nam jasno. Drugo, izvoljivost menedžmenta z možnostjo odpoklica. Kdo jih odpoklicuje, to je eno pomembno vprašanje, ki ga je treba rešiti. Ne. Zdaj, en tak hitra pot bi bila, da bi to bil recimo kakšen državni zbor ali kaj tazga. Tega ne priporočam. In mislim, da je treba, reči resno, mislim, da je treba zgraditi neke usporedne demokratične strukture, ki bodo bolj po razrednem lokalnem ključu, podjetniškem ključu, kakor pol, izbirali ta management in mu postavili cilje in ga odpoklicali. Ne. To, kar zadeva demokratično upravljanje oziroma voljenje uprav. Kar zadeva, smo rekli, banke kot javno službo. Skratka, če bi zdaj v tem prvem koraku banke podržali v pravnem smislu, če bi jih v političnem smislu skozi ta nek nov način imenovanja in terjene odgovornosti od uprav in nadzornikov tudi politično demokratizirali, jih bilo treba še zmer podružbiti tudi v ekonomskem smislu. Ne? To pomeni, da je treba spremeniti mikroekonomska načela njihovega delovanja. Profitni motiv ne bo več mogel biti glavni motiv in kriterij gospodarjenja, to pač donos na kapital oziroma principu donos na kapital, ne? Ampak pač eden od sigurno podrejenih načel oziroma mer uspešnosti gospodarjenja, ne? Ker to je neka realna zadeva, ne? Pač rast kapitala ti kaže na to, koliko ti racionalno uporablja sredstva, ki so v družbeni državni lasti, kakor že. Ne more pa biti edini. Ne? Tukaj morajo biti seveda tudi drugi kazalniki za spremljanje gospodarnosti in družbene učinkovitosti tistih sredstev, ki so pač v družbeni ali pa državni lasti. Tukaj ne bo treba izumljati neke tople vode, ampak je treba uporabljati pač smiselno
in kolikor se bo praksa razvijala, kriterije, ki jih imajo naprimer razvojne banke, tudi kakšni državni skladi in agencije. Torej, po en strani imaš ta kriterij, da moraš ohranjati družbeni kapital vsaj približno enak, kot veliko, da si ga vložil. Po drugi strani pa seveda, da tudi dosegaš neke cilje investicijske politike, recimo število delovnih mest, če je to, če je to cilj. Novo ustvarjena vrednost glede na vložek, če je to cilj. Kaj pa vem, izboljšanje nekih okoljskih, energetskih in tako drugih, drugih parametrov, če je to, na primer, cilj. Ne? In to v tem smislu si pač zamišljamo dejansko ekonomsko demokratizacijo. Ne? Torej, če to primeren izraz se lahko pač pogovarjamo, ampak to je to. Ne? Delovanje v nekem interesu, ki ni oski profitni motiv. Kar zadeva to, kar je tudi že Igor omenil, politika odprtih knjig. Če želimo imeti nadzor najširših, v bistvu, najširše družbe nad delovanjem bank, mora biti uveljavljena politika odprtih knjig. Ne, prez tega ni nič. Ljudje morajo tudi imeti možnost, da se naučijo te knjige tudi brati, ker pomeni tudi, da je dobro imeti razmeroma preproste finančne in druge instrumente, vsaj na tej ravni. Vendar to ne pomeni, da ne bi bilo narobe razumelo, da bi bilo treba zdaj zaradi tega razkrivati osebne podatke ljudi, ki so pač vrčevalci, ali pa da bi treba bilo bančno tajnost popolnoma odpraviti, ali pa da bi bilo treba davčno tajnost popolnoma odpraviti, ampak samo to, da so pač vsi relevantni podatki o delovanju banke pač v vsakem trenutku na voljo, ne, ker so da brez tega neko racionalno gospodarjenje ni mogoče in brez tega tudi nadzor in mir in rezultatov ni mogoče. Zdaj, kar zadeva tisto moja peto točko, bi mogoče samo to rekel, ta delitev na dva sektorja. Zdaj, nekateri pravijo, to ni smiselno, to je smiselno. Vsekakor je tako, ne, v Ameriki je že veljala nekaj ločitev med investicijskim in komercialnim bančništvom s tistim Segalovim zakonom in ta zadeva se je pozneje izrodila in se je potem na koncu tudi na zakonski ravni to ločitev odpravili in nekateri so veliko težo polagali na to, da se je to pa zgodil, čež da je bil to eno od vzrokov za krizo. V to pravzaprav se zdaj ne bi spuščal, samo rekel bi pač to, vsi, ki smo bili na tem simpoziju, smo se strinjali, da je seveda pravna regulacija potrebna, ampak da ti s pravom v resnici zelo težko reguliraš nekaj, kar je dejansko kot v praksi narejeno za nekaj čist drugega. Skratka, profitno motivirano bančništvo lahko ti reguliraš na svoj en način, ampak se ne bo obnašalo kot recimo bančništvo, ki deluje v družbenem interesu, zato ga moraš pač od znotraj spreminjati. In če bi se odločil, kot je po mojem mnenju smiselno, da se loči pač ta dva segmenta bank, je to seveda mogoče šele potem, ko vse te korake naredimo, ne, ker vse drugo je v resnici neka administrativna prepoved, ki se ji lahko pač ne, bankiri in institucije na različne načine izognejo in rad načini, kako so se oni temu izogibali, so v resnici proizvedli cel kup nekih novih inovativnih in zelo toksičnih oziroma nevarnih inštrumentov. Tako da, kar se mene zadeva, določene banke bi še zmeraj upravljale tudi take kompleksne aktivnosti, kot so te kompleksni finančni instrumenti, ker tudi teh ni mogoče kar tako ukint in tudi za te instrumente, ne, izvedene in tako naprej, velja to ta večna dvojnost kapitalističnih ali pa vseh institucij v razrednih družbah, da po en strani upravljajo neko objektivno funkcijo, hkrat pa seveda tudi neko, bom rekel, izkoriščevalsko, če hočeš povešti, ali pa neko čist zgodovinsko specifično funkcijo. Ne. In v tem primeru so lahko to instrumenti, ki omogočajo zavarovanje določenih poslov in pogodb in recimo kakšne firme, kot so kaj pa vem, te naši izvozniki, ki trgujejo na tujih trgih, pa se soočajo z valutnim tveganjem, brez tega takih zelo težko delujejo. Ne. Seveda, če to zadevo uporabljaš na način, ki je mogoč in seveda z perspektivo, da boš nekoč pač najdel bolj racionalne in manj škodljive načine, da recimo zavaruješ obratna tveganja, če bojo sploh še različne valute. No in zdaj prehajam pravzaprav na to zadnjo zadevo. To je pač ideja, da mora bančni sektor delovati v okviru nekega sistema koordiniranega gospodarstva, da je torej na en stran imate banke, mislim, ne, kot seveda danes deluje na nek način po en stran
skladi, posamezniki, itd. kot vir lastniškega ali pa dolgoročnega kapitala, po drugi strani imate pa baš banke kot vir predvsem kreditnega ali pa kratkoročnega kapitala. Ampak razlika je ta, da se potem v tem koordiniranem gospodarstvu, kjer bi banke že same pač delovale po nekem motivu, ki ni profitni motiv, mora da seveda obstajati planske institucije, ki bi to ponudbo in povpraševanje na nek način racionalno usklajevale, torej ne bi se obrestne mere več oblikovali s ponudbo in povpraševanjem na trgu, recimo, da se danes to oblikuje. Ne bi šlo za to, da bi hotel od banke do banke, pa pač iščete, kjer vam daje ugodnejšo obrestno mero, ampak da je vaš tip investicije skladu z planom pač ima take pa take možnosti financiranja in v naprej določene kriterije. Ne. In to je inač spet tako zelo novega in se uporablja tudi v razvojnem bančništvu za različne namene. Na teh osnovah je treba delovati. Ne. Tako da, zdaj, kar zadeva te družbene sklade, samo mogoče z besedo omenim. Ne. Mi imamo že do neke mere, ampak manj kot bi si mislili, državne lastnine, recimo gospodarstvo in skupaj z nekim podržavljanjem pa podružbanjem podjetij se bo seveda bo nastajal tudi družben kapital. In primer, zdaj že imamo določene sklade, kot sta SDH, bivši sod, pa KAT, pa so še razmeroma majhni, pa seveda niso upravljeni, tako kot si mi mislimo, da bi morali biti. Ampak v neki perspektivi bi lahko mogoče pa začeli z nekim švedskim modelom, kjer so tudi kjer se recimo pokojninska blagajna ali pa kakšne take prihodke, kot je dolgotrajna nega in oskrba, ne, dejansko napajajo iz prihodkov takih skladov, če ne bi bil ta pretočni sistem dovolj gospodaren, seveda pod pogojem, da to niso več profitne institucije, da so vodene na podoben način, kot sem rekel, Gredni bank. Končal bi z neko politično poanto k temu, kar je pravzaprav Igor govoril, jaz se strinjam s tem, da je treba, ne, da bi bilo optimalno, če bi Evropska centralna banka postala to nekaj, kar je Igor pač povedal, skratka neka centralna banka, ki mora denarno politiko stimulirati predvsem za poslovanje in brant recimo, recimo države proti špekulativnim napadom, na valuto ali pa na dolg ali pa kakorkoli, ne, ali pa na vsakršno oderuštvo pri posvojenju in tako naprej. Ampak ne, tist, kar mene zanima politično, je to, ne, ali je to mogoče doseči na ravni EU-ja, ali je to bolj oportuno, ali pa ali je to bolj verjetno doseči na neki državni ravni. Ne. Zdaj, ta hip seveda Slovenija že v evrskem območju, ne. Ampak za nekatere druge države je to seveda še zmer zelo aktualno, ker še niso v evropskem območju in se bodo še, če se odločili o tem, ne, ali ponovat ljudi o tem, kaj dosti ne odločili, ampak recimo, da mi. Vendar je pa tudi, ne, se seveda s tem, s to krizo pojavljale se tudi pobude, da bi nekatere države stopile. No. In z tega vidika jaz to tako nekako razumem. Če bi mi želeli to, ne, da bi se spremenila Evropska centralna banka, kar mislijo naprimer nekatere radikalne te reformistične stranke Združene evropske levici, potem bi moral seveda razbiti to celo hegemonijo vladajočih razredov v Zahodni Evropi, ne, pa še pa recimo v Veliki Britaniji, ki je zelo močna, zato ker ima tudi določeno podporo srednjega pa delavskega razreda. Kajti tam je se, kljub temu, kar je Sašo povedal, drži, ne, relativno primerjano gledano življenjski standard še zmer razmeroma visok in je deloma zato visok, ker so te države v imperialističnem položaju. Mislim, to je treba vedeti. Mi naš čas mislimo, ne, kad gledamo Nemčijo, da ves ta denar in standard prihaja iz industrije. To je samo deloma res. Ne. Nemčija ima tudi ogromen finančni sektor, ki je seveda ki je izjemno navzoč v drugih državah, ki je eden od največjih britanskega in ameriškega, ne, in tudi najdonosnejših. Podobno recimo Avstrija. Avstrija je sicer čisto solidna industrijska država po ene strani, ne, in tako, ampak krati seveda njen položaj je tudi zelo odvisen od velikega finančnega sektorja. Tako da, ne vem, če ni bolj realistična ta strategija, ki se je v zadnjih stoli ali pa nekih več letih že izkazala, bolj, da morajo napredna gibanja pač na periferiji poskušati v nekem bolj omejenem obsegu doseči te cilje, namesto da bi poskušala kar na začetku na neki večji ravni kot evropski. Ker, če tako pogledate, po mojem je lažje premagati domač v deloči razred, kot pa pač celega imperialističnega. Ampak, dobro, pustimo to za nadaljne razprave. Hvala.
Ok, hvala še tebi, Marko. Zdaj pa pač odpiram prostor za kakšne koli vprašanje, razjasnitve, komentarje in imam že eno roko dvigneno. Ja, jaz mogoče najprej komentar pa pa dva vprašanja. Finančni sektor, ne sam v Nemčiji, ampak na splošnem na svetu, je sektor, ki največje profite ustvarja v bistvu pa naše proizvaja, nobeni storitev, nobenih produktov, tako naprej. To je sam tak komentar, ki ga je Mare v bistvu zdala na Nemčijo pa na Avstrijo prinesem, ampak to je čisto tak, bom rekel, globalna zadeva. Zanimalo je pa ta politika odprtih knjig. Kakšne knjige so mišljene kot odprte? Recimo bilance stanja uspeha so že zdaj v bistvu javno dostopne pri Kajpesa, če se tam neko kritizacijo plača. V bistvu, kaj naj bi te knjige zajemale? To je prva zadeva. Druga zadeva pa, isto Kržanu namenjeno, mene vsebno krmačkem zmot vedno, kadar neka privatna iniciativa je omenjena in je bila omenjena v smislu nekih bank, če so organizirane na sistem zadružništva, nekako recimo pri teh bankah, kako zagotavljati, da bodo delale v več po temu javno dobro, v dobro javnosti, če so v končni fazi vsem za to zasebni lastnini, kakorkoli so organizirane. Bomo več vprašanj. Še kako vprašanje zdaj za začetek? Ker če ne, mislim, sta že dve odprti, pa mislim, da letite bolj kot ne nato tako. Ja, seveda imaš deloma res iran, zato sem rekel, da tukaj ne izumljamo tople vode. Malo si kaj z teh odprtih knjig v resnici obstaja. Problema sta po mojem mnenju dva. Ena je ta, ki si ti rekel, ne, da so pač dostopne proti plačilu. Drug problem je ta, da so pomagljive. Ne? Da če hočeš gospodariti po nekem kriteriju, ki ni samo profitni kriterij, moraš imeti noter več podatkov. Ali pa prave podatke. Se, v teh stvarih je veliko podatkov, pa mogoče niso te pravi. Tretja stvar je, da mora biti stvari tako narejene, da so dostopne, da bom zdaj rekel, da čisto vsakemu človeku kar tako, ne? Ampak vsekakor povprečno izobraženo človeku, ki se bo angažiral v nekem nadzornem organu, tako ali drugače. Tako da to bi zdaj, na tej točki več, kot to pravzaprav ne bi rekel, ker je to pač abstraktno vprašanje. Ne? In boš ti kot poslovnež seveda boljš vedel kot jaz. Ne? Zdaj, čakaj, kaj bila pa druga? Aha, druga so bile pa zadnje. Zasebna lastnina. Zadruga ni zasebna lastnina v dobesednem pomenu besede. Z več razlogov, ne, ker pa z njo ni mogoče razpolagati tako kot z deleži in načeloma ni profitna institucija. Zadruga se ustanovi zato, da več subjektov, ponovadi tržnih, pač doseže nek skupen učinek, ki njim omogoča seveda posamično verjetno boljše poslovanje, kako že oni poslujejo, ali so to pač podjetja, ki jim gre samo res za dohodek, ali to za profit, ne? Ampak sama ustanova ni profitna, ona pač neko infrastrukturo, recimo, primer, se združimo mali potrošniki, ne vem, nekega umetnega gnojina, recimo, pa kmetijskih inputov, ne? In seveda, zato, ker smo mi razdrobljeni in mehni, ne moramo kot kupec, smo zelo šibkem položaju nasproti pač prodajalcev. Recimo, da se združimo in s tem dosežemo pač neko boljšo ceno za vse skupaj. Zdaj, zato seveda rabimo neko organizacijo net, ne, ki mora neke funkcije upravljati, ampak cilj te inštitucije same per se ni profit. In načeloma, če smo mi enakopravni, ne, imamo vsi od tega podobno korist. Ne, ponovat so te primeri vedno z kakšnih kmetijskih področji, ne, kar je seveda čisto lepo in prav, tudi na drugi strani lahko. Ne, mi imamo velikega dobavitelja, ne vem, Mercator, Agrokor, Konzum, kako hočete, in seveda je zelo velik ponudnik in mi bi radi svoj tržni položaj malo izboljšali in spet ustanovimo pač zadrugo in ta zadruga spet ni profitna ustanova, ampak samo mogoče nam, da dobimo pač malo boljšo ceno in zaradi tega pač naše firmice, kako naše kmetije, delujejo boljše. Vsi v kup nekih zadrug bi se dal še zamisliti, recimo.
Potrošniške pri nas sigurno niso še kaj dosti izkoriščene. Naprimer, ne vem, moja teza je, ker pa njih imperija šla preverjena oziroma na zelo majhnem vzorcu je, da imamo pač, da imamo obrtni sektor bolj slab, ja, tako bom rekel. Da kvaliteta njegove storitev v primerjavi s ceno ni prav, prav visoka. In seveda, en način je ta, da se pač potrošniki organizirajo v neko zadrugo in da si oni, na primer, da so to stanovalci nekih blokov v nekem naselju in oni porabijo hišniške storitve, kaj se vse liste storitve in tako naprej. In oni se pač organizirajo nekega, par oseb, ki pač to za njih upravljajo, ne? In spet to ni neka profitna dejavnost za tiste, za te, ki bodo tam zaposleni, oni morajo biti pač ustrezno plačeni. Ti ljudje pa dobijo neko storitev, ki je recimo cenejša, pa mogoče je predvsem to važen, ne to boljša, kot bi bila recimo na trgu. Da ne bom zdaj predelačal v te zadružne stvari, ki bi drugi sigurno bolj poznal kot jaz. Lej, tudi v Jugoslaviji pač je bilo načelno tako, da so bile banke, nek način zadružne banke, pač, ker so bile firme tiste, ki so bile njene lastnice. In kar se mene tiče, če neka, kaj pa vem, v nekem sektorju, recimo, ne vem, doskrat je bilo to zgodovinsko v agrarnem sektorju, da je bilo potrebno pač narediti, da je bil problem, da bi te ljudje dostopali, ne vem, do običajnih bančnih storitev, da so imeli previsoke cene, da ni bilo pravega produkta za njih. Ne. So se pa pač oni izbrali in so se naredili banko in ta banka spet ni bila prvenstveno namenjena profitu. Sigurno seveda je mogla imeti večje prihodke od odhodkov, to je jasno, ne? Ampak je bila bazično namenjena temu, da oni dobijo neko storitev, ki sicer ni ali pa po neki ceni, ki je za njih ustrezna. Zdaj seveda te banke so ponekod postale, ne? Zelo, zelo, zelo velike banke in imajo zadružništvom samo še kakšne čist formalne, recimo avstrijska Raiffeisen, ne? Mislim, ne, seveda načeloma, saj deloma sestavljena iz dejansko zadružnih bank, ampak kot grupa je to pač čisto kapitalistično podjetje. Ne. Ampak v principu ne bi lahko po mojem to zadevo pustil primer. Je pa v bistvu, no, to mogoče ne, nam manjka še v tej knjižci in ne za naprej, se bo če nočem biti predolg. To, kako je to izvesti v državah kot je Slovenija. Pri nas pač banka ne more biti zadružnega tipa, in pa nas je večina banke upravljala to drobno bančništvo v bistvu tuji rasti. Ne. Tukaj je pač jasno, da je treba teh čere in podružnice bank na neki točki podržav. Zdaj, ja veste, podržavljanje je pa zmer tako. Odvisno je, kako je močna država ali pa tisti, ki podržavlja. Zdaj, če je zelo močna, potem pač podržavlja. Brez odškodnine. Če je malo manj močna, potem recimo naredi tako, da odkup po neki diskontirani ceni neko odškodnino, recimo vele že ki so jih imeli prej tuje firme. Ali pa recimo jih prisili, da dobičke, recimo ne, kaj pa vem, ne, prisili neke scheme reinvestiranja dobičkov v lastništvo zaposlenih. To so imeli pač Švedi pri svojih skladih. Pač, da podjetja počas prihaja v bistvu v last delavcev, zato ker se mora dobiček reinvestirati. Tako da, tako, no, tukaj bi zdaj končal glede teh. Ne pa, če sem te odgovoril. Jaz bi samo en komentar. Kratek, ja. V bistvu, ta vprašanje glede zadružništva bank, ne, je v bistvu me muči že od... Zanim sem slučajno, bom rekel, slišal, tudi eno zelo, če nisem v bistvu povedal, kako je rečemo zadružništvo kot delovska hranilnica, ne, ki so sindikati in gor-dol ustanovili, ne, ki naj bi bil nek primer take banke, rečemo hranilnice, ne, je, sem slišal že šla v nakup v Mariborskega letališča. Ne. In to mogoče že spet ni v tem interesu javnosti in zato me zanima, kako ta interes, javni interes zagotovi. Okay. Zdaj imamo komentarje. Takole, vi morate nekaj vedeti. Ne? Delovska hranilnica ni zadružna banka kot prvo, ker v Sloveniji ni možna zadružna banka. Trenutno potem, kar je zakonska osnova v Sloveniji za banke. Tako da to smo si priborili s težko muko, ne, v Sloveniji v, ne vem, času enih, takrat, ko so se bančni zakoni sprejemali, čeprav smo pač opozarjali nekateri norci, da je pač to treba ostaviti in da pač to tako ne more biti. Zadružna zveza je večinski lastnik deželne banke, ne, ki je nastala iz zadružnih. Ne? Kaj hočem reči? Mi smo v bistvu dejansko tisto, kar smo imeli že v lasti, dejansko dali v razpolaganje nekim bankam, ki izgubljajo nek karakter kakršnekoli kontrole. Ne? Prva stvar, ki je treba o njej nekaj vedeti. Ne?
Med drugim je Mercator bil zadružno zasnovan in ker je bilo to takrat združeno delo, je bilo to nepomembna razlika. Danes je pa to pomembna razlika. Namreč zadružništvo v svetu rečemo, reče jo vsi v angleščini, italijanščini, španščini, francoščini in tako dalje, združeno delo. Ne? Zakaj to poudarjam? Zdaj, tega, ker v bistvu ni teh razlik ne vidimo za nazaj. Ne? Enostavno za nas je to pač neobstoječe. Mi izkušnje združenega dela in tistih cajtov nimamo, ne? Dobro, kakšna izjema je tukaj, recimo klas. Ampak v resnici te zadeve nismo proučili, ne vemo. No, ne ziste, ne obstaja za nas ta zadeva. Ne? Svet pa ima te zadeve. Pravi Raiffeisen je ogromna. Ne? Ja, v enem trenutku je to tista lokalna banka, to je zadružna banka, v drugem naslednjem je investicijska, ampak v nobenem primeru pa ni to banka, ki bi se znajdela na borzi. In zato so banke, ki so znajdele na borzi in trgovale z temi super variantami družkov, ne? Čist preprost razlog je, ker v bistvu ne morejo vstopati v ta finančni prostor. To je čisti prostor, ki v bistvu garantira nek dobiček na nekem drugem nivoju, kot je tisti ta prvi, o katerem govoriš, produkcija in podobno. Ne? Kaj hočem reči tem? Da v bistvu dejansko so se te banke, zadružne banke, ki so a priori zavarovane. Ne? Edina banka, ki je propadla zadružna, je islandska, ne bom zakaj, ker je v bistvu ena od tistih bank šla na tržišče, na borzo, ne? In normalno je propadla. Ne, ona je kupovala izvedene finančne instrumente in zato je... Ja, ampak na borzo je šla. Ne? Ona kot sama ni šla na borzo. Ne, ne, dobro, mislim, v... Ne, borzo in... V deležih, ampak na borzi je pa to kupovala in pridno to naredila veliko premoženje, ki je šlo vnač. Kaj hočem reči s tem? V bistvu mi, ko rečemo socializirati, ne, to v bistvu so skupnostne variante in ponavadi so skupnosti tudi tako, da imajo lokalne skupnosti znotraj upravnih odborov teh zadružnih bank tudi svoje, bi se reklo, delegate. Gre se pogledati, v katero koli italijansko to kredito kooperativo in boste videli, da notri srečate občinarje, ki v bistvu dejansko imajo neko besedo. Ne? To je en del, drugi del pa jaz mislim, da ni problem v tem. Mi imamo socializirane banke, ker smo jih konc koncev državljani skozi neka točno določena sredstva že socializirali. Problem ni v socializaciji bank, potem je odločanje o tej socializaciji. Ne? In jaz mislim, da bi tu morali kot prvi korak narediti zdaj, ker to je tisti korak, ki ga lahko čist konkretno zdaj naredimo. Rečemo, zdaj pa dovolj, mi imamo državljani, torej 2 milijona Slovencev, ima toliko in toliko premoženja, našega premoženja, zahtevamo toliko in toliko glasovalnih možnosti. In imamo kontrolne deleže, če se jaz ne motim v vseh treh bankah, ki smo jih dokapitalizirali. Torej potem, lejte, ne rabimo v bistvu dejansko govoriti o tem socializiranju. Smo jih že, ne? Samo kontrolo je treba vzpostaviti. In način kontrole, ne? Zmisliti. Ok, skratka, socializaciji poleg lastniške dodati še nadzorno in upravljalsko funkcijo. Igor, ti sem imel še en komentar, kar se tiče zadružnih bank? Mislim, kot referenca je tisto, kar je prej povedal Marko. No, ampak tole bi mogoče pripomnil zadružne banke, iz to mi je zdaj prišlo na misel, ki je gospa govorila, v bistvu so nekje do leta 99, no, ali pa vsaj v 90-ih letih so obstajale in samo mislim, da je veliko ljudi tam izgubili svoje depozite, kar v primer reče, da nobena pravna funkcija, nobena v bistvu organizacijska oblika kot taka, ne, seveda ne zagotovi varnega, socializiranega poslovanja, ampak pač v nekem družbenem kontekstu. Ne. Sej, tisti Marko si govoril o kontekstu bank, ki so znotraj nekega sistema koordiniranega gospodarstva. Ne. Kar pomeni, da bi to delovalo mogoče čisto drugače, kot pa so bile tiste zadružne banke v 90-ih letih, ki so bile v bistvu izjemno tvegane oblike, ne, ki so nalagale denar pravzaprav neke posle, mislim, kjer se je vse zgubilo. Jaz vem, ki imam na mizi, imam en primer tam, kad delam nekoga, ki je tožil Banko Slovenije, ker je zgubil en takih zadružnih bank, mislim, da blizu milijona takratnih mark, to sem kot ilustracijo. Ne. No, dobro, to, o čemer govorimo, je pravzaprav nek vizija
Tisto, kar sem pa res hotel reči, to je bila zdaj samo neka vinjeta, ne, je pa pravzaprav vprašanje, ki je bilo iz publike glede javnosti poslovanja bank oziroma politike odprtih knjig. Res je, da imamo danes bilance, stanje in izkaze poslovnega izida, ne, ampak večina podatkov tam noter je tako zelo deindividualizirana. Ne, to so pač neke zbirne številke. Ne. Tisto, kar si pa jaz predstavljam pri politike odprtih knjig, pač v neki koliziji s poslovno skrivnostjo, ne dvomno, ne, tukaj je treba delati kompromise, ampak recimo, če bi morala Nova Ljubljanska banka objaviti, ne, ko se je to zgodilo, mi smo pred enim tednom Zvonu 2 Holding dali 200 milijonov evrov nezavarovanega kredita, a bi ga dali, ne, če bi cela Slovenija to videla. Vrim reči, da bi to lahko tudi zelo preventivno vplivalo na pravzaprav te ekscese, ki so se jih bankiri privoščali, če bi bilo pač več tega podločilo javnosti. Ne. Hvala. Ok, še kako vprašanje, komentar? Tamo odzad. Jaz bi samo povedal eno stvar, ko je Čugulici povedal, da bančni posel pravzaprav ni nobena taka neka posebna dejavnost, da je ne bi bila razumljiva komorkoli. In sicer, da banka ni nič drugega kot zbira sredstva, ktera so. Višek nekje pri občanih, pri podjetjih, ki jih trasirajo isto tako istim tem občanom in podjetjem. In zato ne vem, zakaj toliko mistificiranja okrog poslovanja banke. Čisto nepotrebno. Vse drugo je pa razen tega, kar sem zdaj rekel, da zbira in naprej plasira te viške in pokriva neke potrebe, je samo podpora ravno te dejavnosti, zbiranje in plasiranje. Znači ljudi. Šele tu je nastanejo pol problemi. Pri tem dodatnih dejavnosti, tist, kar je že gospa prej omenila, pri plasiranju viška, ker vse banke bi pravzaprav želeli čim večje dobičke ustvariti in pol se gremo tistega kazino kapitalizma. Zato so tudi vsi tile izvedene finančni inštrumenti pač taki, da jih redko kdo razume, kjer so v ZDA pakirali pod en finančni inštrument tisoče drugih stvari, ktere so bile že od samega začetka vprašljive. Tako da res samo odprtost bančništva je lahko rešitev, ne glede na to, kakšen oblik je lastništvo. Ker kakorkoli mi smo tudi privatne dolgove, ktere so ustvarili ali, na koncu smo jih podržavali in vsi državljani jih plačali. Zato je pa edino odprtost je rešitev vsega tega, nič drugega. A da pa imamo še to, da kar se zadružništva tiče, ravno tu ne reče zmejo v Italiji, na občinah, imate krasne primere, celoslovenske zadružne banke, kraške zadružne banke na občinah, v celovcu, zveza banke, pravzaprav zveza posojilnic in zadrug, nič zuzga, ne. Ampak naprej se pa povezujejo res v Raiffeisen. Vsem, da je tista povezava popolnoma drugačna, kot je bila nekoč pri nas pri temeljnih bankah in združenih bankah, ne. To spet drugo moramo to videti, ne. To se spet mi dva spomnila, ko sva rekla, sigila si je, ne, gospa se, brnila si je. Ok, zdaj normativno uro pa pol smo že prešli, tako da prosim za več kratke komentarje. Mislim, da tam eden od osebe z manj sebi. To je še zadnji, ne, nekdo. Daribor. Pardon, ok. Ne, se ne, mislim, ja, definitivno si bil, tako da nekdo je dobil prvi. Pa pa jaz se je rastel. V bistvu, en komentar, v bistvu sem tega, da smo noben se nič čisto konkretno potaknil. To je sicer tako, da je bančni sistem, tak, kakršen je, je v bistvu samo en del tega celotnega sistema, ki požira ta planet, se pravi. Nostost je ta agonija za nečim novim, za novimi produkti, za novo produkcijo, za večji dobiček, ki je v bistvu končan. In zaradi tega so se banki seveda zatekle k tem kazino variantam, ker je nemogoče zaslužiti, če je banka bila dejansko taka, kakršno bi morala biti, koliko ste vi rekel, to bančna tajnost ne bi smelo obstajati, zato ker ne bi bilo potrebno. Se pravi, če ti določeno količino denarja posodiš in ta denar se nekje vrne nazaj v to banko, se pravi, ta banka dela z onim minimalnim, dajmo reči, s dobičkom to gde za dosti potrebam svojim, se pravi, plače za postenje. Se pravi, to je tista rešitev, to je ta odprtost banka. Druga stvar, ki sem hotel pa v bistvu Saša ta vprašati, ker vrst čas se govori o uravnoteženju javnih financ, tega si se malo ti dotaknil, da bolj specialist v tem.
Kakšen je pa po odgovor, recimo, neoliberalni odgovor je seveda normalno imeti, mora biti država, mora funkcionirati, koliko gospodinstvo, se pravi, porabiš toliko, koliko imaš, kao, ne? Kakšen je odgovor na, na to, mislim, kakšna je druga rešitev, mislim, kakšni so argumenti za to drugo, drugačno rešitev? Ja. Okay, zdaj mi ponudimo, pač v bistvu se bolj ali manj v tem pamfletu osredotočamo na finančni sektor, se nekoliko bregnemo tudi problem javnega dolga, ampak nikakor pa tukaj ni opisane neke rešitve, s katero bi lahko pač, okay, rešili ta problem dokončno. In tudi jaz se bojim, da je nimam. Ne? Je pa res, da okay, trenutne politike varčevanja dolga ne zmanjšujejo, ampak ga seveda povečujejo. Ne? Sej, mislim, konc koncev je več tudi pokazalo, da če ti v bistvu krčiš javno porabo, se s tem zmanjša popraševanje, to tudi vpliva v bistvu na nižjo gospodarsko rast, kar pač pomeni spet manj davčnih prilivov v državno blagajno, spet se zaostri neka situacija. Seveda obstajajo pol neke klasične, recimo temu Keynesovske rešitve, pač spodbujanja, v bistvu spodbujanja popraševanja, ki v bistvu terjajo kratkoročno v bistvu spet zadolževanje, ampak okolikor to zadolževanje prispeva k rasti ali pa k zagonu investicijske dejavnosti, potem v bistvu to dejansko vpliva na zmanjšanje dolga na dolgi rok. Zdaj, ne vem sicer, če bi bile take politike v trenutni situaciji plazibilne, bi bile mogoče, mislim, bojim se celo, da ne, recimo, kaj se na Japonskem so izvajali veliko nekih takih stimulativnih, fiskalnih in tudi monetarnih politik, pa ok, mogoče pač te politike lahko omilijo krizo, nikakor je ne morajo rešiti. Zdaj, kako bi se pa dal to rešiti, mogoče pač prosto odpis dolga, ne vidim druge rešitve, mogoče, če ima še kdo drug, kakšno. Kakšen boljši odgovor? No, jaz se tle sam do neke mere, mislim, komaj se rekel, no? Za veliko državo ne vidim razloga, da kaj ne bi s keynesijansko politiko lahko za meni neskončno zdelala. V Ameriki se ta zadeva nikoli ne zavrnila. Ne? Ko so začeli s tem kvantitativnim popuščanjem, sproščanjem ali kvantitativ easing, so pač nekateri tako rekli, ja, prišlo bo do inflacije, ali pa druga stvar, prišlo bo do tega, da bo padla vrednost dolarja. Nič od tega se v resnici ni zgodil. In skratka, tam je lahko dolg pač narašče in to ne povzroča posledi problemov. Ja, dolar, pa tudi recimo na Japonskem. Ne? Japonska sicer ima težavo, da pač nima gospodarske rasti, ampak to še ne pomeni, da, ne, da je, mislim, to načeloma, ne, da je taka rast še ni nič tazga. Mi smo pač na to navajni, da bi morali biti kapitalizmu rast, ampak neka država, če bi recimo imela neko bolj racionalno obliko gospodarjenja, bi po mojem s tem pač živela. Problem pa je v tistih državah, ki so manjše in ki pač so odvisne tudi od menjave z drugimi državami. Ne. Če pogledate pač katerokoli manjšo državo, ne, boste videli, da nekaj na zelo, zelo dolgi rok se pač ni mogla privoščiti velikih primankljajev na tekočem računu plačilne bilance, ne da bi seveda prišlo do zelo velike zadolžitve, zakrat katere je pač prišla nekoč v dolžniško krizo. Zdaj pa kaj pa to za nas pomeni trenutno, mislim sicer, da mi lahko še vedno dolg povečujemo in tudi neke evropske države in Evropa kot celota bi lahko funkcionirala kot ZDA, kar se mene tiče, je dovolj velika, dovolj močna. Zdaj, ker pa ni homogena, imam pa občutek pač, da bo na neki točki pač mora priti do nekega nadzorovanega odpisa dolgov, če je že prišlo. Zdaj, samo vprašanje, ali se to naredi tako, da se to izkoristi za dodatne neoliberalne spraševalske ukrepe, ali pa ravno obratno, da se to naredi v sklopu neke socialne reforme. Ja, ker pač načeloma bi se to nekaj fazi mora. Ampak mislim, da še nismo tam, da smo še dače. Še kako? Ko se govori o odpisu dolgov, to se kot drastično čuje. Kaj pa sami sistem spremeni toliko, da se dejansko poslovanje denarja ne obrestuje, da se ne računa obresti, se to povzroča dolgove? Ne, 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 ne,
da se razumemo, a to se polako odajete krpo. Obresti so pa vse drugo, je samo da je skrito in se drugače imenuje. On že v začetku, ko posodi denar nekomu, da je 100 tisoč, pravi, ti si mi dolžen 200 tisoč. No, ja, recimo. Tako da, ne, to so samo sprenevedanja. Pa še kako malo začunamo. Kaj pa če se sedenja na denarja dejansko kaznuje, da se računa davek, recimo na sedenja na denarja? Okay, bomo šli na zadnje dvigovanje. Rok, prosim. Bradati bradar, smo že dolg časa. Ja, kaj sem jaz hotel komentirati, oziroma, da se je premalo poudarilo povedati? Mislim, se sta bila dva govorca, mislim, na neki ravni razkrita na tem, da sta povedala, da je zadeva v zadnji štanci zgolj izraz krize kapitalizma, ampak na nek način se je ves čas v konkretnih zadevah zahajalo oziroma pokazovalo, kako se je pa na koncu v bančni sektor izpravedla ta kriza oziroma kako je bančni sektor kriv za primanjkljaj, ampak konc koncu pa tudi to, da se na nek način bančni čarajo konc konca denar, da ima samo bančna institucija neko moč. Vse da ima moč, ampak treba je vse en gledati izhajajoč iz produkcije, da v zadnji inštanci po konc koncu profit, ki pride od kreditov, od posojanja denarja, torej bančni, je v zadnji inštanci materialno dejstvo, se ga lahko materializira, se ga lahko porabi in dejansko spremeni v ekvivalent in delo. Torej, da konc koncu gre v zadnji inštanci za direktno eksploatacijo človeka po človeku in tukaj bi postavil konkretno vprašanje, praktični vidik te teme, oziroma analize te teme skozi to prizmo socializacije bank. Konec koncev je vedno v zadnji štanci vprašanje neke zavestne množice, neke skupine ljudi, ki se zaveda svojega razrednega položaja in v tem koraku ne vidi samo zgolj socializacije bank, temveč to zgolj korak, kot neki poti totalne družbene transformacije, odprave privatne lastnine, konec koncev iz katere izvira eksploatacija človeka po človeku. Zato bi tukaj recimo na primeru zadnjih, ki se bile že izpostavljene, dejansko pač, če gledamo stvari izolirano, nekako abstraktno, zadružno organizirano neko produkcijsko enoto, ne, je najkoj videti tam, kakšne dejanske razredne oziroma ideološke učinke to pušča na delavci tam, kaj delajo. Tam delavci se dejansko zavedajo oziroma imajo nek pristen občutek skupnosti, se čutijo eno z drugim, dejansko menjajo pravila, gledajo na delo kot na del svojega življenja, skupaj upravljajo svoje podjetje, ampak krati so del globalnega trga, ki mora se ves čas znova na tistih svojih sestankih odločati o raznih izboljšavah, produkcijskega procesa, o raznih racionalizacijah, tako da so v bistvu podvrženi istemu modelu, ki je v zadnji inštanci konc koncu model kapitalistične proizvodnje. Tako da iz tega izhajati, če iz tega izhajamo, nekako vidimo, da bi lahko na ta ukrep oziroma na ta predlog gledali iz dveh vidikov. Eno je, da gre za en izmed nekih konkretnih, kratkoročnih, taktičnih ciljev, ki si ga zadamo, da ga skupaj z ljudmi izborimo, zato da se bo dvignila razredna zavest ljudi. Da se bomo bolj čutili povezanega drug z drugim, da bomo imeli večjo razredno zavest, da bomo bolje dejansko ozavestili svojega položaja. In zdaj to so ponavad razne socialne demokracije, stare sorte, uporabljale boj za skrajšanje delovnika, direktne pridobitve na delovnem mestu. Tako da zdaj na neki ravni ta predlog socializacije bank predstavlja neko bolj celostno institucionalno rešitev, ki pa se mi zdi, da vse en izvira iz ideje, da so banke povzročile krizo, ki pa je na neki ravni napačna, če in samo pod pogojem, da ta rešitev ne vključuje to, kako bo socializacija bank zgolj prvi korak po družbenju in dejanskemu planskemu organiziranju celotne proizvodnje. Samo problem, ki sem ga zaznal, da dejansko tukaj ni tega drugega koraka, oziroma kako bo dejansko odpravljena privatna lastnina dejansko razmerje med delom in kapitalom, ki v različnih produkcijskih konc koncev, v različnih oblikah državnih ureditev in tako naprej prevzema različne oblike. Tako da koliko ne, se mi zdi, vprašanje socializacije bank, da bo treba bolj jasno pogledati skozi dejanski interes razreda kot celotnik, kako je to en izmed korakov k transformaciji družbe, socialistično družbo.
Tukaj mislim, da je bilo rečeno abstraktno, eden izmed stebrov, ne? To so tisti fosili kapitalističnega razreda, ki ga mislim, te so upravljali investicije, kaj se bo delalo, kam bo investirano dejansko družbeno delo. Tako da koliko ne popolno podružbeni tega, sem potem vprašanje, zakaj je to še vedno potrebno delati skozi formo banke, skozi formo konc koncu posojil, skozi formo zagona gospodarstva, ustvarjanja zaposlitev, če hočemo odpraviti konc koncu samo razmerje med delom in kapitalom, nekako odpraviti samo delo v zadnji štanci. Ok. Dobar, mislim, da ta komentar tudi, tako kot mnogi drugi, stoji sam na sebi. V primeru, da se ne bi hotel nič več. Sam eno stvar na ta komentar. Rekel, da okay, postavka tle je neke vrste tržni socializem, ki bi pač ohranil tržna razmerja med podjetji. Ne, ampak ne bi pa, bi pa upravil trg kapitala, kar pomeni to pa ravno to pač, na ta način, da bi bili skladi v družbeni lasti in regulirani, da bi bili in da bi pač bili plansko usmerjali svoje sredstva, drugič, da bi bile banke in njihova kreditna dejavnost enako plansko usmerjena. Medtem, ko bi bila podjetja v družbeni lasti, kar pomeni, da bi morala, na primer, za uporabo svojega kapitala plačevati neko nadomestilo, recimo v obliki obresti, če je to kredit, ali v obliki nekega donosa, in seveda upoštevanje drugih kriterijev planskih, medtem ko ostalo, kar bi pač po tem ostalo, bi pa seveda delavci na nek način, o tem bi pa delavci odločali sami. Ja, odnosi med posameznimi kolektivi, pač delovnimi, bi bili še zmer konkurence na trg, ampak iz razlogov, katere zdaj ne bi šel, se vsaj nekateri modavtelji tega konfleta zdel, da bi to že v taki meri odpravil najhujše izkoriščenje in antagonizem razrednih odnosov, da bi bilo to bistven korak k bolj človečni družbi in da je tudi to smiselno. Ok. S tem komentarjem pa bi zaključil, mislim, da smo bili že kar dosti dolgi. Hvala vsem za pozornost in vašo participacijo. Se vidimo na naslednjem dogodku. Hvala lepa.